Zaposlenih imamo 7, v bistvu so 4-5 diplomiranih vzgojiteljev, eden od njih je tudi pedagoški vodja vrtca in pa 2 pomočnici. Plus tega, da imamo tudi lastno kuhno, tako da imamo zaposlenega še kuharja. Lahko tisto razmerje pojasnite, koliko let so starši otrok, ki so zahajali tam počevali, kako govori zdaj? Ja, zdaj v koncesiji bo cena enaka občinski ceni, tako da tle ne bo razlike v ceni. Kar bo razlika, bo nekaj doplačila za prehrano. To pa bo. Žal je tako, da pač jaz nisem želela, da pride do tega, jaz sem tudi iskala druge rešitve, kar se tiče prehrane, da bi mogoče lahko tudi kaj z javnim vrtcem sodelovali, pa bi lahko tudi tem staršem omogočili nižjo ceno, ampak glede na to, da pač imamo mi lastno kuhno, dejansko z temi stroški, ki jih da občina, mi ne pridemo skozi, tako da bo v bistvu prehrana bo za 1,66 evrov več, to bo na dan doplačila, dnevno doplačila za prehrano. To je edino, kar bojo starši v koncesijskih oddelkih plačevali več. Lani se pa polno ceno, ne? Lani je bilo enako do v bistvu do meseca marca, s tem, da potem, ko smo mi pač prišli do tega zaključka, da tak sploh leta ne moramo več zaključiti finančno, smo potem pavšalno staršem dvignali ceno. Ne, mi smo v bistvu od občine lani dobivali 85% sredstev, to razliko do 100% so pa potem starši pokrivali sami in tako bo tudi zdaj v tej četrti skupini. Za ostale tri bo pa... Tako. Ja, mogoče še je tu potrebno en stavek dodatnega pojasnila. Direktorica že sama povedala, da je v bistvu bila odločitev, poslovna odločitev, da grejo v izvajanje programa, kljub temu, da še niti ni bilo odločbe strani ministrstva, se pravi, tega vrtca niti formalno ni bilo in zato tudi v lanski jeseni, nekje do novembra, sploh nismo imeli pravne podlage, da bi karkoli prispevali za delovanje tega vrtca. Če ni, pa res predlagam direktorica, da se lotimo dela. 3. septembra sta župan Miran Gorinšek in direktorica zasebnega vrtca Mali grof Nina Sešler podpisala koncesijsko pogodbo. Predmet koncesije je izvajanje programa predšolske vzgoje in varstva v okviru programa sprejetega za javne vrtce za otroke prve in druge starostne skupine. Zasebni vrtec Mali grof bo od 1. septembra 2010 naprej deloval kot koncesionar v okviru 3 oddelkov, en oddelek prvega starostnega obdobja in 2 kombinirana oddelka. Pogodba je sklenjena za dobo 5 let do 31. avgusta 2015. Ukolikor pa se bodo v prihodnosti izkazale potrebe po zagotavljanju mest v vrtcu za naše najmlajše, se bo pogodba podaljšala. Bi se zaprl na kratko po enem letu, nekako se izkušnje prvega leta delovanja vrtca. Prvo leto delovanja našega vrtca moram reči, da kar se tiče strokovnosti in pa vzgoje, smo naredili maksimum, jaz sem zelo vesela, odziv staršev je pozitiven. Videli smo, da nam starši zaupajo, tako da jaz se moram tudi tu v enem še zahvaliti mojim sodelavcem, strokovnim delavcem, ker se mi zdi, da so opravili res delo svoje, tako kot se spodobi in je treba. Se bo kar se povečala število otrok že kar letos, ne? Ja, tudi to dokazuje, v bistvu ves ta naš trud in pa dobro delo dokazuje, da smo letos za enkrat povečali število vpisa v naš vrtec, kar sem zelo, zelo, zelo vesela in bi se tudi zahvala vsem staršem za zaupanje, da so dali otroke v naš vrtec. Koliko vam bo pomoč ta koncesijska pogodba? Dejansko koncesija nam ogromno pomeni, kar se tiče finančnega stanja vrtca. Moramo vedeti, da lani smo delali s 85% sredstev strani občine, zdaj bo 100% in teh 15% se bo pri poslovanju zelo poznalo in
nam omogočilo neko normalno delovanje v prihodnost. Imate pa kar nekaj še prostorskih kapacitet, danes ste posredovali županu tudi konkretni predlog? Ja, tako. Načeloma mi imamo prostor v hiši, da lahko omogočimo še dodatno dve skupini, to pomeni še dodatno cirka 30 otrokom možnost v našem vrtcu, tako da jaz bi res bila vesela, če bi se tukaj lahko dogovorili, glede na to, da vsi vemo, da pač potrebe po vrtcu so velike, starši pa množično opisujejo, moram reči, otroke v naš vrtec in tudi kar dosti otrok je ostalo na čakalni listi. Lani ob odprtju ste pozarjali na specifiko vašega vrtca v primerjavi z javnimi. Kje je ta razlika najbolj opazna? Mi velik poudarek v našem vrtcu damo gibanju otrok, plus še vsem ostalim stvarem, ki sopadajo k temu, tako da dodatno v našem vrtcu je zaposlen tudi športni pedagog, ki prihaja dvakrat tedensko in pač omogoča otrokom, da se v njegovi v bistvu družbi in pa pod njegovim nadzorom gibajo in pa krepijo te svoje gibalne sposobnosti, ki so primerne za otroke v tej starosti. Župan, pravite, da doslej nekako ni bilo pravne podlage za sklepanje koncesijske pogodbe, zato tolikšna zamuda? Dejstvo je, da je v začetku lanskega šolskega leta ta vrtec Mali grof še ni imel odločbe ministrstva za šolstvo, tako da v pravnem smislu dejansko ni obstojal in tako ni bilo pravne podlage za izplačilo denarja. In mi smo pa takoj po tistem, ko je ta odločba bila pridobljena, seveda pričeli z izplačevanjem po zakonu tistih 85% polne cene. In takoj po novem letu smo tudi pričeli s postopkom, ki pa je zares dolgotrajen, tako da smo lahko objavili razpis za podelitev koncesije za upravljanje dejavnosti predšolske vzgoje in seveda potem, ko ta razpis poteče in sta celotna procedura, smo nekako tempirali, da je pričetek novega šolskega leta, to je šolsko leto 2010-2011, tisti ciljni datum. Od tega trenutka naprej pa seveda je v sodelovanje občine tudi z tem zasebnim vrtcem na enakem nivoju kot z vsemi javnimi vrtci. Javni vrtci nekako pokajo po šivih, iščete dodatne prostore, se vam zdi današnji predlog gospe Stešlerjeve sprejemljiv? Prav gotovo, vsi predlogi so dobrodošli in kolikor so meni znani podatki, demografska projekcija za naslednjih 4-5 let še kaže povečevanje števila otrok v vrtcih, kasneje pa je že malo večja uganka. Ravno z tega stališča je podelitev koncesije zasebniku, pravzaprav za občinske službe, za občino, najbolj elegantna rešitev, kajti tudi tveganje, kaj se bo zgodilo po tistih 5 letih, ni več breme proračuna. Kako je letos v bistvu ste vsem otrokom zagotovili? Letos so vpisani vsi otroci, seveda pa smo morali iskati tudi, kot na primer v Ločah, dodatne kapacitete in z preureditvijo sicer praznih prostorov zobozdravstvene ambulante smo prišli do lepih urejenih prostorov. Jaz na žalost še nisem imel časa si jih ogledati, ampak po informacijah so starši, predvsem pa otroci, zelo zadovoljni v teh prostorih.